Evangelist Luka opisuje takole Jezusovo rojstvo. Tiste dni je šlo povelje cesarja Augusta, naj se popiše v svit. In vsi so se hodili popisovati vsak v svoj rodni kraj. Tudi Jožef je šel iz Galileje, iz mesta Nazareta v Judajo, v Davidovo mesto, ki se imenuje Betlehem, ker je bil z Davidove hiše in rodbine, da bi se popisal z Marijo, svojo zaročenko, ki je bila nosiča. Ko sta bila tam, so se ji dopolnili dnevi, ko naj bi rodila. In rodila je sina prvorojenca, ga povila in položila v jasli, ker v prenočišču za njo ni bilo prostora. V tistem kraju so pastiri prenočevali na prostem in čez noč stražili pri svoji čredi. Gospodov angel je stopil k njim in Gospodova slava jih je obsijala. Zelo so se prestrašili. Angel pa jim je rekel: ne bojte se. Glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Kristus Gospod. To vam bodi znamenje. Našli boste dete, oplinice povito in položeno v jasli. In nenadoma je bila pri angelu množica nebeške vojske, ki je hvalila Boga in govorila: slava Bogu na višavah in na zemlji mir ljudem, ki so mu po volji. Današnji zadnji dan branja na praznik Jezusovega rojstva ima naslov Božji utrinek. Bog neskončna dobrota se je naselila med nami. Luč, ki razsvetljuje temo, je prišla na svet. Mali Bog, Božič, Jezus, Kristus je prišel k nam. Zakaj? Ja, zato, ker nas ima Bog neizmerno rad. Pa ima Bog rad tudi mene? O, pa kako, rad ima mene in tebe. Najboljša mama in najboljši oče na tem svetu niti približno ne bi mogla bolj ljubiti svojega otroka. Če me Bog torej tako ljubi, kako naj se mu zahvalim za njegovo ljubezen? Na ljubezen se odgovori z ljubeznijo. Tako kot nas on ljubi, mi ne bomo nikoli ljubili. A moramo se truditi. To želi od nas. Ljubezen Jezusa Kristusa nas širi, nas sili, da tudi mi širimo to ljubezen. Če prinašamo ljubezen, pomeni, da prinašamo Jezusa. To pomeni biti misionar. Ali vidiš koga, ki ga vsi dražijo in se dela norca iz njega? Ne bodi jim podoben. Vedeti moraš, da v tem človeku prebiva Jezus sam. Zato bodi ljubezniv. A zato se je naš Janez tako trudil za najbolj uboge in revne bolnike? Točno tako. Vedel je, da to, kar storiš najbolj ubogim, storiš samemu Jezusu. Zato se je tako neizmerno trudil, da so ga nekateri imeli celo za norca. Kot zdravnik pa se je tudi zavedal, da je življenje minljivo. Vse, kar je delal pod vtisom smrti v vidiku večnosti. Nekoč je rekel: tu na zemlji smo samo utrinek, ki se za trenutek pojavi, potem pa premine v večnosti. Srečni smo vso večnost, če uspemo biti Božji utrinek. Neskončna dobrota, ki je Bog, se je utrnila v našem Janezu, utelesila pa v Jezusu Kristusu, ki se je rodil na današnji dan. Bodimo tudi mi ta Božji utrinek, bodimo tudi mi misionarji dobrote, ljubezni, upanja. Želim vam srečen, blagoslovljen in Božjega miru, poln Božič in vse naslednje leto.